Policijska ovadba in politični absurdi. Da se bo ob novici o kazenski ovadbi zoper premijera Roberta Goloba v politiki razplamtelo, je bilo pričakovati. A pogrom, kot ga je nad seboj, posredno pa tudi nad policijo izvedla politika, je nezaslišan. Golob je delo policije zminimaliziral na pogovor med dvema politikoma, med njim in nekdanjo notranjo ministrico Tatjano Bobnar. In ovadbo označil za politični boj užaljene političarke. Ob tem pa pozabil, da je ovadbo spisala policija ob tožilskem usmerjanju. Golob direktno po policiji sicer ni udaril, so pa to storili poslanci Gibanja Svoboda z nespretno izbranimi besedami, da je dogajanje okoli ovadbe napad na premijeja in rušenje vlade. Je to razumeti, kot da je za organe odkrivanja in pregona kaznivih dejanj vrh politike nedotakljiv? Absurd vsega je tudi dejstvo, da je vrsta vik in krik politike okoli, ponovno poudarjeno, policijske ovadbe, ki se nanaša na domnevno Golobovo vmešavanje v policijo, spet razumeti kot pritisk na delo policije. Golobovi oponenti so seveda glasni o politični odgovornosti, a kaj, ko je tudi vrsta na desno pozicioniranih politikov prerešetana s preteklostjo ovadb, pa tudi kazenskih procesov. Da ne ovadba, ne obtožnica, niti obsodilna sodba zoper politike še ne pomenijo, da je nekdo formalno oziroma pravno zares kriv, vemo iz primera Patria. A da so prav vse ovadbe, obtožbe, sodbe, ki so spisane, izrečene proti politikom, politično motivirani procesi, seveda ne drži. Po trenutnem političnem pogromu nad spisano ovadbo zoper premijeja bi v normalni demokraciji morala policijo zaščititi tako njen direktor Senad Jušić kot notranji minister Boštjan Poklukar. A med številnimi njunega odziva za zdaj ni bilo zaslediti in ga niti ni bilo pričakovati, kar prav tako pove vse o statusu policije v razmerju slovensko politiko, ne glede na to, kdo je na oblasti.